V nekdanji sodniji je vrtec deloval 10 let, leta 1976 pa so z dograditvijo nove osnovne šole v Mokronogu pridobili novi, sodobnejši igralnici. Postopno je delež otrok v predšolskem varstvu naraščal, zato je bilo potrebno pridobiti nove prostore in tretji oddelek je že konec 90-ih let pristal v šoli. To se pravi, uporabljali smo že prostore šole. Potrebam staršev in lokalnega okolja je nato znala prisluhniti nova nastala občina. Mi smo začeli z dvema oddelkoma, takrat, ko se je začela samostojna občina. Danes imamo 7 oddelkov, eden od tega tudi na Trebevnem. In imamo tudi nov vrtec. Danes vrtec Mokronosci deluje na 2 lokacijah, vanje skupaj vključenih 124 otrok. Vključenost v predšolsko varstvo je tako v občini kar 84%, ob tem pa je vrtec tudi pomembno vpet v dogajanje v tamkajšnjem okolju. To sodelovanje je zelo pestro tako v Mokronogu kot tudi na Trebevnem, kjer imamo oddelek. To res zaznamuje sodobnost našega vrtca in seveda sledimo enim sodobnim trendom, tako da smo prepoznavni tudi navzven. 50-letnico vrtca so obeležili z osrednjo proslavo, ob tem pa izdali katalog in pripravili razstavo, ki bo v vrtcu na ogled do konca prihodnjega tedna.